Življenje je kruto, polno presenečenj. Vsak ima svojo preteklost in vsak se mora soočiti s sedanjostjo. Ne ga tega, kjer zahojam se. Kjer luknje mislite, da je to leza. Dobar dan, jaz sem Adim, došel sem iz Bosne, star sem 16 let. Tišina! Do Adima boste morali biti malo bolj prijazni, ja? Jaz upam, da se boš hitro navadil na novo okolje in da se boste bolje razumeli. Ja? Kje smo ostali, odprite učbenike? Naslov? Bože. Kdo si ti misliš, da si, da sem špogovarjal z mojo punco? Lona, ne sekiri se zaradi njega. Zaslužiš nekaj božjega. Le. Vse bo še v redu. Ne vem, Adim. Lepo zve. Ja, promaš. Ni vredi tega. Nadrejeni sporočajo podrejenim neke novice, koordinira, izdeluje glasila, letna poročila. Se pravi, čujemo, ker zamujemo. Kje sta pa bila? No, kje sta bila? Ne ti bod. Polonje je bilo slabo, pa sam bil poleg nje. No dej, no, poleg nje je ziher tijelo slabo, ja. Imo, njih toliko si kriv kot jaz. Dobro je, usedite se na svoji mesti, da lahko nadaljujemo s plukom, prosim. Pomembno še pred tem, da se govorimo o eksterni javnosti, je tudi to, da vi veste, da obstaja več javnosti. Pravi, da če govorimo na ravni nekega podjetja, je njegova eksterna javnost najprej okolica, v kateri je podjetja.
bi mi povedla, kva je na robe? Ne sjeća sam. A ga misliš obdržati? Še samo ne vem, kaj nam naredim. Lej, kakorkoli se boš odločila, imaš mene. Rad te mogu. Pa nisi izla mene. Ne, nisi. Vsak ima svojo zgodbo. Takšna je pač moja. Ljudje smo si različni, zato sprejemaj drugačnost.